smo trgovina Idejatel, Telekomov pooblaščeni prodajalec. Nahajamo se na Slovenski ulici 45 v samem središču Murske Sobote. Pri nas lahko sklepate in urejate naročniška razmerja tako za mobilne kot tudi za fiksne storitve Telekoma Slovenije. Izbirate lahko med široko ponudbo mobilnih aparatov, dodatne opreme kot so ovitki, preklopne torbice, zaščitna stekla ter specializirane izdelke za aktivne ljudi, med katerimi so LED svetilke in lučke za tek, slušalke, tudi torbice za na roko. Poleg Telekomovih storitev pa vam ponujamo tudi celotni asortima Kava Ili. Med najboljše ponudnike spadamo, ker pri nas ni čakalnih vrst, če pa se že zgodi, da je kdo pred vami, vas med tem prijazno postrežemo s kavo. Individualno obravnavamo in se posvetimo vsaki stranki posebej, ter vam poleg celovite storitve zmeraj nudimo tudi še dodatne tedenske popuste.